Spoštovane dame in gospodje, naš projekt Ključ se bliža drugi operativni fazi, ki pomeni, da iz tega iskanja simbolov in tolmačenja le-teh preidemo na naslednji nivo, kjer pokažemo in razložimo, kaj dejansko ti spiritualni simboli pomenijo v vsakdanjem življenju. In da pokažemo tudi, da je z nekako vsiljenjem sistema, kot je to denimo v politiki, na nivoju države, v to sfero verovanja, religij, se pravi cerkev kot sistem, ki se je usilila v dejansko nekaj, kar človek kot metafizično aktivno bitje potrebuje, je celo zadevo zakompliciralo in zaradi tega vse več ljudi dejansko stopa stran od nečesa, kar je nekoč bilo samoumevno in jasno. In dogaja se, da imamo svet, kjer vsi vemo kot družba, da bo čez nekaj let ogromen problem od zraka do vode do splošnega onesnaženja, ampak živi se dalje tako. Troši se mnogo več, kot se sme in kot rečeno, ne vzpostavi se zaradi deficita metafizičnega udejstvovanja, ustrezno zavedanje in iz zavedanja ustrezna akcija. Zelo pomembno je v tem našem projektu Ključ tudi sledeče. Začelo se je na Ptuju, kjer imamo ohranjene temple Bogu Mitri, čaščenja Boga Mitre, Boga Mitre in na njih piše Deo Soli Invicto Mitra. Potem se tudi tukaj v Piranu nahaja en napis Soli Deo Honor et Gloria in zelo pomembno je, da obe ta glavni cerkvi, tako na Ptuju kot Piranu, sta cerkvi svetega Jurija, se pravi neka os zavedanja Deo Soli, Soli Deo. Vsem še sveti Juri, ki nekako pokonča zlodeja in v državi, kot je naša, ki je čudovita dežela in majhna država, ki jo je možno v enem dnevu površinsko oziroma površno in v zgolj nekaj dneh temeljito prepotovati in pregledati, dejansko sploh ne bi smelo biti tovrstnih težav, kot jih imamo. In kot rečeno, kmalo pričnemo z drugo fazo projekta Ključ in spremljajte nas naprej. To so videoblogi drugačne sorte kot selfie stikom, kazati sebe s kakšnim avtom, se vozimo na okrog, ampak je dejansko namenjeno temu, da se nam odpro oči, kajti ura ni 5 pred 12, ampak je že 1 pred 12.